Včasih je veljalo, da najstniški punk rock pritegne veliko deklet, je še zmeraj tako igrati zaradi deklet? Ja, vsekakor, naša glasba pritegne dosti deklet, tudi naš show pritegne dosti deklet, samo, jaz ne vem, v bistvu, kaj te vem, kak bi nam povejal, ampak jaz ne igram zaradi deklet, ali pa, no, mogoče, rad imam, če me dobim od njih pogled, ampak to je vse, kaj lahko povedam. Sicer pa ste šolani glasbenik ali glasbeni samo uki? Ja, v bistvu smo šolani, ampak mislim, da za tako glasbo kaj dosti ne šteje te glasbene šole, oziroma šteje nekaj, da lahko ti skupaj skombiniraš, recimo, ne vem, tone in to poznaš, ampak recimo, ko se učiš kitaro, se hitreje naučiš, če si imel prej kakšno predznanje, ampak glede na to, kaj mi igramo, mislim, da bi se to lahko vsak naučil tudi brez glasbene šole. Sicer pa igrate tudi nekaj od skupin Sugar Babes pa od Rijane, so to gre to bolj za frkance vse skupaj ali so to vaši idoli? Ja, v bistvu, kak ne povem, no, naša zvrst je v bistvu pop-punk in to je mešanca pop glasbe in te najstniškega punk roka, torej, lahko rečem, da smo se našli v tem zaradi tega, da smo to še bolj skupaj približali in zmiksali, ni pa neko norca delanje, to mislim, da smo kar dobro skupaj spravili to Umbrello in About You Now, Sugar Babes, imamo tudi v planu še kaj narediti od kakšnih teh pop zvezdnikov. Sicer pa še ena tvoja ocena, kaj bolj užge, balada ali razbijaški komad? Ne vem, kak za koga, no jaz bi povedal, za mene bolj razbijaško, ne, sem mlad pa neumen, včasih pa tak. Česa bo danes več, balad ali razbijaških komadov? Mislim, da balade nimamo niti ene, tak da se kar pripravite tu, da bo tudi trami na glavo nam padali.